bi povedala na začetku, zakaj protestiraš? V bistvu svojo pravico in dolžnost opravljam, da nazaj vzamemo državo, pokrajino in da povemo vladarjem, ki se grajo, ne demokracija, ampak v bistvu se grajo čisto po svojem, da je dovolj. Dovolj je ne samo Sloveniji, slovenskim vladarjem, ampak dovolj svetovnim velikorporacijskim silam, ki v bistvu nimajo pojma, da jim ne bo uspel. Meditiramo za Slovenijo že od 12. aprila, pa bomo do 12. maja na našem kanalu, tako da lepo, da ste me povabili v izjavi in verjamem, da skupnimi močmi bomo nazaj vzeli to, kar je v pravici naše, brez ne hude debate, hude krvi, s preprosto, svobodno in združevalno energijo in bomo zasadili nazaj zemljo in naredili nekaj Slovenije, ker si to zasluži. Vzdušje danes v Ljubljani, ne, končno? Izredno je ratalo vzdušje, ja, samo ne vemo pa, kakšne vse skupine so tukaj, ne. Verjetno se zelo različnimi pobudami. Je pa vseeno lepo videti toliko ljudi tukaj pred parlamentom, ki izražajo, ne, svojo voljo danes. Izražajo svojo voljo in predvsem so lahko približani te navidezni hiši demokracije, ker še do pred pol leta so bile ograje in je bil 100-metrski pas, ki je preporočeval ljudem, da bi sploh prišli v bližino. Tako da nekako so se zdaj zadeve liberalizirale, ali je to namenoma ali ne, kako je bilo takrat, kako zdaj, to je pa vse stvar za kulisijo. Super je, jaz itak na vse proteste hodam, tako da zdaj po dolgom času ogromno ljudi. Protestirati sem prišel proti maskam, proti nošenju mask in usiljenju cepiv. Moraš v šoli nositi masko ali kako? Ja, tudi med poukom, ko sedim. Ja. Si poskušal argumentirati, da ne bi nosil maske? Sam učitelj zmer rečejo, da doktori že najboljš vejo, kaj je v naravo. Torej, ne moreš uveljaviti svoje volje? Ne, mislim ne. Kako prenašaš, da nosiš toliko časa skupaj masko? Zelo slabo zaradi tega, ker imam tudi hudo alergijo na hišni prah in maske so polne tega. In če imam čez nos več kot 5 minut, pol se mi že nos napolni in uči težko ni. Se lahko v teh razmerah sploh učiš? Zelo težko. Tudi glava ne začne razkrat boliti, zaradi pomanjka nekaj si krati. Kaj pa tvoji sošolci pravijo na vse te ukrepe? Bolj jih ne zanima, kaj preveč. Je, kakor je. Ni li tistega, da bi hotel vedeti, kako je v resnici, ako da bi se kaj pozanimali. A se je vzdušje v šoli v tem letu zelo spremenilo? Ja, glede na to, da kadarkoli gremo na avtobus ali pa kaj tazga, mi učitelji kričijo, da nam imeti masko. Kar širše gledano, no, od prisilnih testiranj, cepljenj, če zdaj počasi, do vseh drugih omejitev, ki nimajo neke veze z zdravo kmečko pametjo. No. To je zdaj trenutno odrast, je pa seveda širša zgodba problematična. Kar en četrti, peti poskus moj, se mi zdi, da danes nas je največ, pa še kar ljudje prihajajo, tako da jaz upam, da bo dosegel svoj namen, cilj, pa ne rečem. Sem vesela, da sem tu, zaradi sebe. Ja, današnji protesti hladnega spomladanskega dne kažejo, da se ljudstvo izgleda, počasi prebuja, počasi, vendarle je prisotno zavedanje, da se je potrebno upreti. Res pa je, da je vidna tudi ta razdvojenost, ki ni slučajna, ampak namenoma. Danes se je zbralo več skupin, ki nimajo skupne platforme protestiranja in upiranja. Eni so upireni predvsem proti Janševi vladi, kjer seveda se ni težava strinjati s kritiko Janševe vlade. Problem je v tem, da to opcija, ki kritizira Janšo, bi uvedla še ostrejše ukrepe, še bolj po meri diktata milijarderske kaste. Potem imamo tukaj neko kuanonsko slovensko gibanje, ki vidi še vedno težavo v nekih komunistih, ki jih normalni ljudje nikjer več ne vidimo.
in ki poskušajo graditi na upanju v tem, da nas bo osvobodila neka sila, neki pošteni policisti, da se bodo zbudili in zaprli te pokvarjene politike. Taka zmeda se vnaša med ljudi, ne? Tako da veliko dela je potrebnega za ozaveščanje, pa tudi za usmerjanje uporne energije ljudstva v pravo smer. In današnji dan, ko praznujemo 80-letnico začetka organiziranega upora proti okupatorjem, ko se je organizirala osvobodilna fronta, je tudi čas za razmislek, zato da ni dovolj, da mi slavimo spomin ljudi, ki so takrat izpolnili svojo zgodovinsko dolžnost, ampak je dolžnost sedanje generacije Slovencev, da naredimo tako, kot so naredili oni takrat. Se pravi, da se postavimo za svoje interese preživetja, za svobodo in dostojanstvo, kajti to se je zgodilo pred 80 leti, ko se je dvignilo slovensko ljudstvo v upor proti takrat neizmerno močnemu okupatorju, ki ga ni predstavilo samo Hitler, ampak vse sile osi. Slovenija je bila okupirana strani štirih fašistično-nacističnih sil, ne? Mussolinijeve Italije, Hitlerjeve Nemčije, fašistične Mađarske in NDH, ne? Fašistične hrvaške državne tvorbe pod patronatom Mussolinija in Hitlerja. In Slovenci so se takrat zmogli dovolj upora, danes je pa situacija po svoje bolj komplicirana, kajti smo v vojni, pa marsikdo se ne zaveda, da smo v vojni. Nekatere stvari so danes še vedno po starem. Potrošništvo poteka po starem, ljudje potujejo na počitnice, kupuje se, troši se, neumnosti se počnejo, gleda se televizija in tako naprej. Tako da ljudje se ne zavedajo tega, te oblike hibridne vojne, ki se izvaja nad državljani Slovenije kot drugimi državljani sveta. Zato je situacija danes po svoje še težavnejša, kajti desetletja hipnotiziranja ljudstva v nekem obdobju spektakla in potrošništva, ne, je obrodila neko miselno otrpnenost velikega števila ljudi, ki ne dojemajo stvarnosti in se izogibajo neprijetnim spoznanjem. No, ampak kljub temu je današnji dan dan optimizma. Tu se je zbralo veliko ljudi, ki dobro mislijo, in upanje se krepi, da se bo slovensko ljudstvo zoperstavilo korona diktaturi. Why do you think people are so easily getting away their freedom and human rights? Because they have much more easier life than one time, and they born in this easier life, so they don't know what is a difficult life. And there is, of course, then we have a lot of propaganda. They all look like good people. They are telling we are doing this for your benefits, but he's not. And well, yeah, actually here in Slovenia, I must say, is better than Italy, because people, yes, is still protesting, and through the winter there always were some little protests, but in Italy most of the people is obeying this, and when I go there I look like the crazy stereotype of anarchist. And I don't understand how they can believe this, because I show them the truth. There are many articles that shows there are the proof that this is a fucking lie. And there is a cure for this virus, and there are doctors curing people, and no, they are blind. They don't want to understand.
Naši predniki so nam izborili svobodo, danes pa je videti, da se mnogi z lahkoto odpovedujejo svobodi in človekovim pravicam, kot praviš. Zakaj misliš, da je temu tako? Mislim, da je v tej družbi potrošništva nekako prevladala apatija, ker so ljudje nekako postali zadovoljni z vsemi temi dobrinami, ki jih pač dobivajo od vseh raznih korporacij, torej vse to, kar jih drži v neki odvisnosti in jim ob enem daje eno veliko lagodje, ugodje, ki je mogoče v primerjavi s kakim zgodovinskim obdobjem nazaj, ko je bolj vladalo pomankanje, ne, izgleda kakor nekaj zelo finega. In potem v tem času udobja ljudje enostavno ne ugotovijo, da pa zdaj, da smo mogoče na kaki točki, ko enostavno tudi če imaš vse fizične dobrine, pa covid dodatke, pa ne vem kaj vse, pa mogoče počasi kot kuhana žaba zgubljaš vse tist, kar te pa dela človeka. Tako da se mi zdi zaskrbljujoče stanje, no, zato sem tukaj. Družba je hedonizirana. Tisti, ki se je rodil v svobodi, nima instinkta, kaj pomeni biti ogrožen. Dosti lažje je verjeti v avtoriteto in v njeno dobrobit, se pravi, da delajo za dobrobit človeštva, v altruizem, tako politike kot zdravstvene stroke, kot šolstva, pač ljudje verujemo. Hkrati pa se na ta način varujemo, da nam ni treba ničesar ukreniti. Podpiramo svojo lastno lenobo in pestujemo svoje lastne strahove. Zakaj misliš torej, da se ljudje tako zlahka danes odpovedujejo svoji svobodi, svoji zasebnosti? Vidimo, da kolone pred cepilnimi centri so neverjetno dolge. Ljudje hitijo, da bi se cepili pred poletjem, da bi lahko potovali. Kaj misliš o tem? To so problemi, hudi problemi, veliko večji, kot bi človek pomislil v prvi trenutek. Jaz poslušam tudi razprave v Svetovnem centru intelektualnega upora proti korona diktaturi, to je nemška fundacija Korona, odbor Korona, Korona Ausschuss, kjer je nedavno tega, dva sestanka nazaj, dunajska psihologinja govorila ravno o tem problemu, o problemu, ki mu je rekla po domače, se mu reče rezanje salame na kose. To pomeni, da je z izjemno inteligentnim, genialnim, zlim pristopom doseženo to, da se ljudi miselno zasužni, da se jih z raznimi oblikami korenčkov spelje na neko pot tihega strinjanja in pristajanja na korona ukrepe. In ko se po mesecih nekega povsem neutemeljenega zapiranja in maltretiranja ljudi malo odpre okno, ne, se pravi pojavi malo svobode, vse ljudje hočejo nadihati vsega tistega, česar so se v preteklih desetletjih navadili. In preveč tega ima obliko potrošništva, se pravi potovati nekam, kupiti nekaj, uživati površinsko nekaj. To je po svoje človeško, po drugi strani je pa to huda past, ki se je bomo morali v večjem številu začeti zavedati, da se bomo lahko osvobodili strupenega oklepa, ki ga je desetletja okrog nas gradila milijarderska kasta. Se pravi potrošništvo, spektakel, uživanje v zvezdništvu, v idolih, spremljanje čenč po televiziji, kdo je s kom, kdaj, kaj, vse sorte spektakularnih novic izven konteksta. Ne? Tako da zdaj se pojavlja nek sindrom, nek problem, da ljudje so polni informacij, ko se pogovarjam z ljudmi, vidim, da zelo veliko stvari vedo, ampak jih ne postavijo v pravilen kontekst. Zato so potrebna vprašanja. Ne? In vprašanja, pogumna in kontekstualna vprašanja so tista, česar
česar večina ni zmožna in ji moramo pomagati pri tem, da pride do teh spoznanj čim prej. Ja, se strinjam s tem, da se čisto prehiter prodamo za te drobtinice, ko nam jih ponujajo. V bistvu smo v tem potrošniškem formatu družbe, ko nas kupijo na vsakem ovinku, ne vem, odvzamejo na mnogo več, kot nam dajo pol nazaj, pa smo že čisto happy, a ne? O, sam da laka gremo na Hrvaško, sam da laka grem na plažo, sam da, ne? Mislim, zelo smo odkupljivi, bom rekla, no? Se je dogajalo že prej, ko se je pravica govora začela zatirati, ko se je začelo zatirati, da ne smeš komu reči, da je kaj drugega, da nisi smel v bistvu nobenega več žaliti in to se potem v korenini uleze v pač slovenski narod, je pa sam po sebi že itak karmično obremenjen z odnosi in bojijo se pokazati, kdo so, kaj so, zakaj hoče in kaj hoče od življenja. Tako da vse ima ene take večje, več nivojev, ampak predvsem to, treba se začeti upati, živeti, da ne umremo, pol brez vez. Ne vem, lahko da so prestrašeni, lahko da imajo drugačen pogled na svobodo, lahko da svoboda ne pomeni to. Ne vem, ljudje smo različni. Drug čas je tudi, da ne. Enim je svoboda že to, da lahko televizijo gledajo po zraven, ki kerikijajo, ne vem. Danes obeležujemo tudi 80-letnico Osvobodilne fronte. Takrat so se ljudje z vso silo uprli okupatorju. Kako bi to primerjali z danes? Nas je že dovolj in ali se znamo tako organizirati? Ne, mislim, da se današnji upor ne more sploh primerjati z uporom Osvobodilne fronte takrat. Takrat so ljudje imeli skupni cilj, so bili združeni. Danes vidimo tudi tu, na žalost, da je ta razdvojenost tako fejst v nas zakoreninjena, da se mi zdi, da bomo tudi kolektivno mogli delati na tem, da to presežemo enkrat, potem bomo pa mogoče lahko delali skupaj večinsko za više dobro vseh nas, no, ne vem. Definitivno smo daleč od tiste moči, ko so jo takrat imeli. V bistvu ja. Ljudje verjetno mislijo, da morajo vsi sem priti, oziroma da ko bomo tule številčno eno maso dosegli, ampak upor se dogaja na internetu, na pravnih nivojih, upor se dogaja, da ljudje spremljajo, kdo so v bistvu tisti, ki odzadi pokupujejo potem vodo, prodajajo zemljo, ki ni njihova in podobne stvari, tako da oboroženi smo sedaj bolj znanjem, in seveda moramo začeti to uporabljati. Se pravi, vsak pravnik, vsak zdravnik in vsak, ki je človek sam po sebi, mora svoje znanje začeti uporabljati za skupno dobro in ne v dobro velekapitalistov. Zdaj, jaz osebno lahko rečem, da sem presenečena in zelo vesela, da je v bistvu tuk velik ljudi tule na trgu, ne? Tako da to me veseli. Je pa res, da je zdaj tukaj organizatorjev več in me žalosti to, da se tudi ti organizatorji med sabo mogoče ne znajo tukaj dobro razumeti pa povezati, ker konc koncev se vsi borimo za isti cilj, ne? Vsi bi radi sam mirno in neprisilno živeli. Imamo skupni cilj in vizijo. Ja. Se znamo povezati, misliš? Jaz mislim, da se zmore. Sem večni optimist. Lej, danes se vidi, da se znamo organizirati. Jaz sem prišla zato, ker mi veliko stvari danes ni všeč in sem zato tukaj, da pokažem svojo pripadnost. Pripadnost čemu? Proti vsemu, kar se danes na politični sceni dogaja in proti vsem norim ukrepom, ki so proti vsem, kar se dogaja z mladino in vse, kar je povezan s tem. Vse sile so uperjene v to, da se ne bi organizirali. Zato so, jaz sem napisal v nekem analitičnem članku malo nazaj, da vsak upor, ki ne predstavlja grožnje za sistem, v katerem smo, je postal škodljiv. To pomeni, da upor brez programa, brez ciljev je neko morda po nerodnosti, morda po nesreči, morda pa zanalašč zbujanje lažnega upanja in to se po svetu zadnja desetletja intenzivno dogaja. Če pogledamo recimo situacijo od Grčije, upanja, ki je celo doseglo referendumsko odločitev za zavrnitev uničevalnih zahtev Evropske unije,
ki ga je izvoljeno, demokratično izvoljeno vodstvo potem izdalo. Ali primer v ZDA, Bernie Sanders, ne, ki je v bistvu začel na osnovah demokratičnega socializma in končal kot podpornik Hillary Clinton, a ne, potegnil za seboj milijonske množice, navdušenje in potem je razočaranje, potem ko tak poskus ne uspe, še večje kot predtem. Podobno v Veliki Britaniji, kjer je Jeremy Corbyn kot napaka v sistemu, celo svoje življenje protestnik, borec za prave stvari, mobiliziral ljudske množice, tako da je britanska laboristična stranka postala največja ljudska leva stranka v Evropi. In kaj se je zgodilo? V odločilnem trenutku je izdal voljo volivcev in privolil v manipulacijo velikega kapitala, namesto, da bi zadevo speljal naprej. Tako da te zadeve treba analizirati, jih je treba poznati. Podobne stvari se dogajajo tudi v Sloveniji. Jaz ne dvomim, da je veliko dobronamernih ljudi v vseh uporniških skupinah, ampak jaz sem že pred časom rekel, kdorkoli se ni pripravljen povezovati okrog temeljne ideje, da si moramo Slovenci izboriti državo Slovenijo, ki bo delala za nas, ne pa za njih. Vse ostalo so zgolj lahko neke prazne fraze. Zdaj, opredelitev za to, da hočemo našo suverenost nazaj, da hočemo upravljanje Slovenije, ki bo dobro za nas, ne za milijarderski kapital in za njihove nakane in za agende. To je resnična ločnica, ne? In počasi dozoreva situacija, da bomo ta vprašanja lahko tudi postavili pred vse te različne skupine. Za nekatere vem, da jim je to jasno, nekaterim pa to še ni jasno. Naša naloga kot nekaterih posameznikov, ki desetletja analitično spremljamo razvoj političnega sistema, je, da poskušamo ljudem na primeren način povedati, kaj so vzroki, kaj so posledice, zakaj se nam dogaja, kar se dogaja, kam to pelje in kaj je za nas kot državljane dobro, kaj si lahko privoščimo, kaj ne. To so skratka vprašanja, ki so sedaj brutalno postavljena pred nas, ki si jih ne izmišljamo sami.